Opa, Miki. Opa, Miki. Ja, gremo, štartamo. Meni je zelo smešno, da imam podcast, ampak evo, imam podcast. Se boš navadila, super. Kako sta? Kar v redu. Fajn. Z podcasta podcast. NN volilni podcast s Suzano Lovec. Lep pozdrav tudi vsem seveda poslušalcem in poslušalkam, gledalcem in gledalkam. To je prvi volilni podcast na NN Slovenija, ki jih bomo imeli v naslednjih tednih še kar nekaj. Vsak teden predvidoma enega. Z mano sta danes Andraž Zorko, Valikon oziroma redni gost oziroma soustvarjalec podcasta LDGD. Živijo. In Jurij Šimac, novinar Financ. Živijo. Z nami bi morala biti Tanja Starič, ki se opravičuje, ker je danes na slabem glasu oziroma zmanjkalo je glasu, kar pomeni, da bo z nami v enem od prihodnjih tednov. In jaz se bom trudil nadomestiti. Mislim, da se Tanja Starič preklekla v Jurija Šimca. No, kako je sedeti na mesto Tanja Starič? Malo imam treme, po mojem. Tanja Starič je vseeno gospa, ki v politiki zelo veliko ve, zelo podrobno spremlja, že precej dlje kot jaz. Tako da upam, da bom jo lahko nadomestil vsaj približno dostojno. Res je, in na tem mestu jo zelo lepo pozdravljamo in ji želimo čimprejšnje okrevanje. Tako. Odmevati in treba voditi. To ni tako slabo. Sploh v teh časih. No, pa dajmo nekaj reči o teh časih. Torej, smo nekje na polovici volilne kampanje, ki se je že zelo razživela, bila je zelo aktivna in intenzivna že preden se je uradna volilna kampanja začela. Gledajo se trendi podpore, čakamo na nove javnomnenjske raziskave, ki naj bi bile v naslednjih dneh, komu raste, komu pada, kaj vpliva na kaj. Kar je verjetno najbolj očitno ali pa najpomembnejše se je izkazalo v zadnjih par tednih, je to, da pač imamo dva protagonista, ki se bojujeta za prevlado, ampak verjetno je najpomembnejše v tem trenutku tudi za ta dva protagonista, kdo so stranke, njihovi potencialni koalicijski partnerji, ki bodo še uspeli priti v parlament. Je tako? Ja, to je kar lepo vzetek. Zdaj, ta dva protagonista sta v bistvu, ki zdaj vodita to dirko na nek način, sta odraz te radikalizacije, polarizacije, ki se je zgodila na političnem področju v Sloveniji v zadnjih 2 letih. Dejstvo pa je, da ne en, ne drugi ne bosta mirna vse do unega trenutka, ko bo za zadnjo stranko, ki bo na robu vstopa v državni zbor, preštet zadnji glas. Mislim, da bi se letos lahko zgodilo, da bomo imeli prvič ne samo en, ampak več takih primerov, kjer se bo štelo vsak glas do konca. In to bo dejansko tisto, kar bo odločilo o tem, kakšno večino bo imel eden ali drugi in kako udobno bo potem vladal. Kako pa kaže tem manjšim strankam? Zdaj, tle moram na eno stvar opozoriti. Če gledamo javnomnenjske raziskave, imamo letos še ta dodaten problem, da sta vsaj 2 od njih kar očitno pristranski, ena bolj desna, ena bolj levo. Spet bom poudaril, večkrat ponovim, nihče noče reči, da delajo to namerno. Vprašanje pa je, kaj delajo, da to ne bi bilo tako. Jaz verjamem, da je tako pri Parsifalju kot pri njeni mediji prihaja do neke selekcije med klicanimi osebami, ki noče odgovarjati zato, ker kliče z enega ali pa z drugega konca. Mal manjši efekt, čeprav glede na to, kako se po določenih medijih zadnje čase govori o Mediani, bi pa znal biti tudi tam. Tako da tle je treba biti pozoren pri interpretaciji teh rezultatov. Verjetno nekje ta srednja pot najbolj realen pokazatelj, kaj res danes je. Pri manjših strankah moramo pa opozoriti, čisto strokovno, statistično, mi je zelo žal, če malo zakompliciram, ampak imamo intervale zaupanja. To so ocene, ki so narejene na vzorcih, to so ocene, to ni dejansko stanje. In vsaka taka ocena ima glede na velikost vzorca nek interval zaupanja. In pri teh strankah, kjer jim namerijo 3,5%, imajo vse te stranke, pa jih že označijo, češ ne bi prišle čez rob, vse te stranke imajo zgornjo mejo intervala zaupanja čez 4. In tega ne vem, zakaj nihče ne uporablja, ker ravno to je tista ključna stvar zdaj, najbolj pomemben pokazatelj, a ima stranka možnosti ali ne. Še lahko pa bi rekel, da je pa tista zgornja meja dosti stran od 4%, pa lahko rečemo, da ta stranka mogoče pa res ne bo prišla not.
Čeprav, spet je treba opozoriti na primer Levice 2014, ki ni nobena anketa kazala, da bo prišla not, razen ene naše, ki smo naredili na spletu, pa žal nismo objavili, takrat bi se lahko zdaj s tem in ki se je ta preboj zgodil čisto v finišu. Ja, raslo je, ne? Dva efekta sta bila. Prvi bil nastop Luke Mesca na Pop TV-ju, absolutno, ti se je prispevalo še k dodatnim točkam. Mislim, da bi pa takrat problem predvsem tem, da ankete v telefonu niso zaznale te populacije. Zdaj treba se ozreti po teh anketah, oziroma pri teh strankah danes, katera od teh strank danes je tudi te vrste, da njihovih podpornikov v anketah ne zaznavajo. Jaz jih vidim ene par. Vidim recimo Vesna se mi zdi tak primer, ki je podobna kot Levica. Potem Naša dežela imam tako občutek, da bi tudi lahko bila stranka, kjer njihovi volivci oziroma podporniki manj pogosto sodelujejo. To so možni pojavi. Ne? Ki je v anketah podcenjena. Teh podcenitev je bilo kar nekaj v preteklosti. NSI je tradicionalno podcenjena recimo v anketah. To se je zgodilo, tudi stranke Alenke Bratušek, če se ne motim na zadnjih volitvah. Mislim, da so vse ankete kazale, da niti slučajno ne pride v parlament, pa je potem prišla. In to dvakrat. Aha, dvakrat. 2014 in 2018. Ja. Obakrat. Pa zdaj jim spet kaže, kukor, da ne bi prišli. Ne? To je zdaj neka sprememba. Ja. Razlika je tem, da včasih, 2014-2018 je njim kazali zelo slabo, pa je potem Alenka Bratušek, tako se to interpretira, pa jaz tudi verjamem, to prišla na soočenje in rešila stvar za eno udarno izjavo. Včasih smo znašli konkretno naštete, ne bila z vizi s papežem, enkrat se spomnim, pa še nekaj je bilo. Mislim, dovolj je bila ena izjava. To je tako kot pri Zmagu Jelinčiču. 2018 sem jo spraševala, ima možnosti. Sem rekel, za njega je dovolj, da pride trikrat na predkamere, pa bo not. In je res bil. Točno tako je bilo. Ja, smo že kar prišli na soočenja. Kako pomembna so v odločanju? Juri, kaj tebi je ostalo od soočenj? Recimo? Ti praviš, da najbolj gledaš te klipe, da ti zelo dosti pomeni, da ti medij tudi poservira na tak način, da je zate zanimivo, kot za gledalca oziroma bralca. Kaj ti je v teh 14 dneh od vsega, kar soočenje, kar nekaj, bilo že ostalo v spominu? Ja, jaz poskušam, kakor se da pogledati soočenje na velikih televizijah. Zelo sem vesel, da pa ena objavljate klipe na Twitterju, ki jih lahko razmeroma hitro pogledam, ta najbolj zanimive izjave. Kaj mi je ostalo najbolj v spominu? Mogoče včerajšnje soočenje na RTV mi je bilo tako, da mi bo ostalo nekaj časa v spominu. Zanimivo mi je bilo količina časa, ki so jo posvetili razpravi o pomenu slovenske zastave. Sicer v redu, mogoče pomembna tema, ne vem pa, če je danes zelo pomembna tema. Mogoče tudi zadnjo soočenje na Pop TV-ju, kjer so se spet nekako sodelujoči zelo razdelili. Nekako sta se, tako kot je že cel cajt do zdaj, pojavila na eni strani pač Golob kot vodja izzivalcev in pa SDS z Romano Tomc, ki je po mojem mnenju nastopila kar v redu na zadnjem soočenju na Pop TV-ju. Ne vem, mogoče Andraž si ti gledal, si... Ne, odkrito priznam, da ne. Da dobro nagovarja v bistvu svoj krog volivcev. Ja, mislim tudi nekako zelo, sicer na to so tudi opozorili tekom soočenja, tudi ko jih postavijo ostali sodelujoči ali pa voditelj, kakšno neprijetno vprašanje povezano z predsednikom SDS ali pa kateremkoli od njihovih kadrov, zna Romana Tomc zelo hitro speljati nekako vodo na ta mlin. Poglejte, to že, ampak mi delamo za ljudi, ljudje imajo zdaj višje plače, imajo višje pokojnine in tako naprej. Mislim, da to počne kar uspešno. Pa tudi gospa Tomc, moje opažanje, zna iste stvari, kot bi jih nekdo drugi, govori iste besede kot kdo drugi, ampak to pove z zelo bolj mehkim glasom. Ne? Ja, verjetno. Z skokom najbolj ugledana gospa iz teh vrst. Ja, kako pomembna, Andraž, so soočenja še vedno? Ti praviš, da zelo, da en sam nastop lahko stvari spremeni. Zakaj potem, tako kot smo se včeraj pogovarjali v redakciji, še vedno gledamo avtobuse in kombije, ki se vozijo po Sloveniji? Še vedno se talajo kuliji in se rokujemo. Prav tako še vedno je Slovenija oblepljena. Hočem reči, ali stranke premalo dajajo inputa v te soočenje, se premalo pripravijo. Včasih pošljajo tudi koga, ki ni pripravljen na soočenje, kar se potem vidi. Mislim, soočenja se po mojem mnenju še vedno
najbolj pomemben kanal komuniciranja, preprosto zato, ker je ta presečna množica med gledalci klasične linearne televizije in pa med udeležbo na volitvah zelo visoka. Tisti, ki gledajo televizijo, so tudi tisti, ki v večini volijo. Tudi ko smo mi v eni anketi takoj po volitvah 2018 spraševali ljudi, kaj oni sami mislijo, kaj da najbolj vpliva, so postavili med 21 kanali TV soočenja na prvo mesto. Še posebej so pomembna seveda v razmerah, kakršne so v Sloveniji že od leta 2008 naprej, kjer imamo vsakič neke stranke novih obrazov. Najbolje in najlažje se jih spozna takrat, ko so izzvani, ko govorijo, ko se odzivajo. Plakat je statičen, obisk na terenu, ne da ni pomemben, ampak zadane redke ljudi slučajno. Tam je pa pač vedno najmasovnejše občinstvo, ki je zbrano naenkrat v enem istem hipu in vemo, kako usodno recimo so soočanja vplivala. Prej smo omenili primer Luke Mesec, Alenke Bratušek, ali pa na drugo stran, France Arhar, Gregor Virant in tako naprej. Dovolj je ena nepremišljena izjava, slab odgovor na provokacijo, vprašanje, kakorkoli, pa vsega konec. Zakaj pa toliko avtobusov, kombijev? Mislim, da je pa to sem tudi jaz opazil, letos jih je več, absolutno je tega več. Mislim, da je to posledica referendumske kampanje civilno-družbenih organizacij, ki so takrat točno s tako kampanjo dosegli neverjeten uspeh. Ne samo v udeležbi, tudi s rezultati bil, tega res ni nihče pričakoval. Nihče ni tega videl, ker so pač hodili po terenu, na televiziji tega ni bilo, tudi nihče ni toliko delil teh posnetkov, kot se zdaj. Zdaj seveda se lahko vprašamo, je tisti avtobus NSI namenoma zapeljal tja zato, da je prišel v medije, ali pa to res sam nesreča, kot so temu rekli. Mislim, da so rekli, nesreče se zgodijo, nesreče se zgodijo, ampak avtobus se pa ne zgodi, kar samo od sebe na sred trga. V glavnem, jaz mislim, da je to efekt tega, da so se zavedali, koliko veliko se da s tem narediti, da so malo pozabili na ta stik z ljudmi in da je to, mislim, v bistvu je pa v redu, ker na ulici se pa ti tudi na eni strani izkažeš svoj pogum v teh razmerah, v tako radikalizirani, toksični situaciji, da si ti pripravljen se postaviti na cesto, pridi sem, vpraš me, da nimaš strahu, to se mi zdi pomembno, pa seveda, da se dejansko z ljudmi direkt začneš pogovarjati, ker ljudje pa danes so pa precej bolj nerazpoloženi, kot so bili 2018. Verjamem, da bodo tudi kakšne provokacije in nič narobe, se soočijo z ljudstvom, Jaz vem, da se pri vsakih volitvah se pogovarjamo o tem, da takšnega predvolilnega stanja, kot je zdaj, pa še ni bilo. In to vsakič pač poudarjamo. Kje recimo, Juri, ti vidiš razlike letos pa prejšnje volitve? Mislim, definitivno je, ampak to je zdaj vprašanje, koliko je naš balonček novinarski, ki smo radi na Twitterju pa družbenih omrežjih. Ampak mislim, da na Twitterju je brutalno kot, ne vem, če je že kdaj bilo tako brutalno. Med strankami in do novinarjev in troli. Med strankami do novinarjev, polno je nekih profilov, za katere ne veš, a za njimi stojijo res resnične osebe, ali gre za kakšne robote, ali karkoli, ampak tudi sam jezik, zelo hitro postane zelo brutalno. Recimo, ne vem, čist primer, recimo, če oceniš neko izjavo nekoga bodisi iz SDS ali pa iz Gibanja Svobode kot mogoče napačno ali kakorkoli, zelo hitro sledi kakšen pogrom. Predvsem je tukaj na desnici, se mi zdi, da se to dogaja. A opažaš, da običajni ljudje že se samo cenzurirajo, pazijo, kaj bojo rekli na Twitterju, Facebooku? Ne vem, mogoče med novinarji že malo tega razmisleka, med običajnimi ljudmi ne vem, ampak med novinarji pa definitivno. Mogoče dvakrat razmisliš, kaj boš tweetnul, ker dobro veš, da lahko pridejo batine. Aha, da boš imel 2 dni potem vojsko. Ja, tako nekako. Pa še kaj pa vprašanje, koliko je tako imenovanih običajnih ljudi sploh na Twitterju? Jaz mislim, da jih prav veliko ni na Twitterju. Se to pravim, to je malo naš mehurček. Smo analitiki, raziskovalci, so se stranke, so taki drugačni mnenjski voditelji. Mislim, doseg Twitterja v resnici na tej dnevni ravni je nekih 30,000 oseb, veš, to je v bistvu izjemno mehna množica ljudi, ki pa ima velik vpliv, to pa je druga stvar. Kako napačno lahko torej mi v tem balonu, iz tega balona ocenjujemo to, kar se v resnici dogaja? Zelo. Za Twitter je res kot družbeno mreže najbolj značilna ta kultura mehurčkov pa streljanje za enega od drugega.
Jaz se spomnim ene študije, ki je bila narejena v Kanadi, takrat so ugotavljali, eno zanimivo stvar so ugotovili, da so na desni strani mehurčki dosti bolj zaprti, dosti bolj sobe odmeval, kot na levi, da na levi vseeno, čeprav so tudi mehurčki in so pristranski, vseeno dopuščajo, da prihajajo tudi nasprotna mnenja in manj agresivni so kot tisti na desni. Se pravi, iz te študije sklepajoč bi rekel, da je ta samo prevara možna bolj na desni kot na levi, da so tam bistveno bolj zaprti v svoje mehurčke. Zaprti smo pa na nek način vsi. Nikoli ne smemo soditi, sploh ne po Twitterju, ker Twitter je res čisto posebno okolje. Ne? Če bi že hotel, potem se bi mogel iti na Facebook pa gledati, kaj dobivajo drugi in tako naprej, pa na druge medije, ki jih mlajše generacije uporabljajo. Ne? Je pa ena stvar, ki mogoče se meni zdi zanimiva, ampak mogoče ti to bolj vedel, ker spremljaš malo bolj podrobno te stvari zihar dlje od mene. Mal pa se... Kompliment. Oprosti. Kolega Šimac zna. Sem zrel in izkušen si hotel. Vse je v redu. Ne, nam po golobovsko potrebljamo. No, pridemo k temu. Ampak mal pa se je ta besednjak twitteraški deloma preselil tudi, ne vem, na soočenja v TV. Zdaj gledamo, kako kako Golob Hojsa imenuje vedno in dosledno policijski minister, Hojs pa Goloba elektrooligarha, kaj me zdaj začel govoriti. To se mi zdi kar zanimivo. Ne vem, če so se v preteklosti obkladali s takimi nekimi nadimki. Razen princ tome. To je prišlo. Ampak tega uživo ne vem, če so en drugemu govorili. Na Twitterju tudi ne. Ja, uživo ne. Je pa škaj res, Twitter je okolje, kjer se testira take stvari, po mojem. Tam lansirajo na tako stvar in vidijo, če se prime. Tako, kot imajo v parlamentu, zdaj govorim spet o tej desni strani, predvsem SDS, tam imajo Jelinčiča za to, da testirajo bolj radikalne ideje, za katere niso čisto prepričani, a je to v redu ali ne. In pa, če odziv v redu, jih povzamejo tudi sami. No, ko smo ravno pri Jelinčiču. Jelinčič pa stranka Resnica, kaj ta ima dvema strankama, kaže? Mislim, to je direktno konkurenčna volilna baza. Jelinčiču v tem primeru, po mojem, kaže zaradi to bolje, ker ima tako kot rečemo v biznisu, unfair advantage. Ne? On je prime time na soočenih na RTV-ju kot parlamentarna stranka. On ima svoj izdelan nastop, kot sem prej omenil, za njega dovolj se parkrat pojavil. Tudi včerajšnje soočenje, recimo, sploh v začetku je imel nekaj izjave, ki mislim, da so padle na zelo plodna tla pri določenem delu populacije. Pa je sicer malo popustil. Tako da tle bo Stevanović zelo težko zraven prišel. On je bil po 5 popoldne v eni čist drugi družbi, sicer ima tudi on dosti izdelan nastop, to smo videli na takratnih srednjih protestih, ampak enostavno nima tega očevalca. Pa še nekaj je, ta publika, ki je bila ob sredah na protestih, to vedno ponavljam, to so ljudje, ki ne verjamejo v sistem, ne verjamejo v medije, ne verjamejo v volitve in se jih tudi ne udeležujejo v večini primerov. Tam je volilna deležba res občutno nižja. Tako da večkrat sem poudaril, da bodo morali, če bodo hoteli priti v parlament, najprej ugotoviti, kje so volišča, pa kako ta postopek poteka, pa šele razmišljati o tem, koliko poslancev bodo imeli. Juri, ti ljudje, ko ostanejo doma, za katere bi si v bistvu vse stranke morale prizadevati, kaj mi o njih vemo? Ne vem, kaj o njih vemo. Ampak očitno vemo to, da ostanejo doma, ker mislim iz različnih razlogov. Tako kot, ne vem, jaz dostikrat probavam malo stvari iz svoje družbe, ki ni sestavljena samo iz novinarjev, gledati, kakšno je razpoloženje naokrog. In med mojimi prijatelji je kar pogosto mnenje, koga pa naj volim. In zaradi tega ne grejo. In zaradi tega ne grejo. In tudi, če pogledajo soočenje in vidijo, da enemu govori elektrooligarh, ta drugmu pa policijski minister, in da se pogovarjajo, ne vem, o zastavi ali pa o nekih stvarih, ki so mogoče čisti relevantne trenutno ali za njihov žep, za njihovo življenje, kakorkoli, pač ne grejo na volitve, ne vem. Torej, da tudi mediji ne odpirajo tem, ki bi te ljudi zanimale, oziroma da bi se preko tem čutili nagovorjene? Ne vem, če so tukaj krivi mediji, ker mislim, da kar poskušajo na vseh soočenjih, pa vseeno tudi odpreti kakšno temo, ki
naj bi bila pomembna za ljudi, ne, pa ne samo politični prestiž ali kakorkoli, ampak zelo hitro zajadra pol debata, ne, zelo hitro zajadra pa v neke zgodovinske teme, pa vi ste najbolj zadolžili državo, pa ne vi ste jo, pa vi po kakšnih obrestnih merah. Temu v bistvu običajni ljudje po mojem zelo težko sledijo. Okay, poleg Romane Tomc, ki si jo ti izpostavil, kot da zelo dobro nastopa za ta svoj del volilne baze, koga bi recimo vidva izpostavila še? Kdo je presenetil v plus, pa kdo v minus? Najbolj se je čakalo, oziroma najbolj čakamo, kako se bo odrezal Robert Golob, ker je novinec in ker pač on lahko ali zelo veliko s temi soočenji pridobi ali veliko izgubi. Tako da, vam je še kdo odskočil v gor ali dol? Zdaj, mislim, da hočeš nekaj povedati. Ne? Mislim, jaz če sodim po zadnjem, tam je ostal kar v spominu, no? Ta zadnjo soočenje prejšnji teden na Pop TV-ju, bi rekel, da ni imel slabega nastopa recimo tudi Jernej Vrtovec. Se mi zdel, da je deloval dosti umirjeno. Mislim, da je lahko tudi z Robertom Golobom načeloma se kar pogovarjal o energetiki, kar je z Robertom Golobom mogoče težko, ker je pač strokovnjak na tem področju. Kdo še? Ne vem, pomagaj mi malo. Veš, da bi tudi na njega pomislil, čeprav sem prej rekel, da nisem gledal tega, priznal, da nisem gledal tega soočanja, ampak danes res lahko gledaš soočanje tudi prek Twitterja, kjer imaš na eni strani vse stranke, ki nastopajo, ki sproti objavljajo vse najpomembnejše izjave, na drugi strani pa vse kritike, ki delajo ravno nasprotno. Imaš v bistvu zelo dober pogled, kaj se je zgodilo. In tam je, mislim, da je Jernej Vrtovec res najbolj skozi prišel na tem soočanju. Mislim, on je tudi znan po tem, da je bolj umirjenih, pa bolj vsebinskih kot kaj drugega politikov iz stranke NSI. Tako da on je absolutno. Pa včerajšnji stop Marte Kos, mislim, da o tem bo pa še veliko govora. Sicer se postavlja dosti smiselno vprašanje, a smo zadovoljni s tem, da na soočenjih nastopajo svetovalci predsednikov strank. Jaz ne vem, a je ona članica ali ni. Vem, da ni kandidatka na njihovi listi. Jaz sem sicer razumel, da če je ona svetovalka predsednika za zunanjo politiko, da to pomeni, da je ona prva kandidatka za morebitno zunanjo ministrico. Če bo ta stranka dala ministra, da bo dala tega ministra. Tako da, ja, ampak je pa dobro vprašanje, ne, tudi Ernest Petrič v končni fazi. Tudi on ni kandidat. Ne. Kakšno funkcijo pa on potem? Jaz mislim, da ni fajn, če na soočenja prihajajo ljudje, ki znajo lepo govoriti, ki so spodobni. Tudi Petričev nastop včeraj je bil mogoče na trenutke malo akademski, ampak zelo spodoben, nekaj, kar se pričakuje, kar se išče, v bistvu že skoraj z lučjo okrog. Ne. Tako da te bi izpostavil, recimo, ne vem, Aleksandra Pivec mogoče vsebinsko ni zelo močna, ampak za njeno volilno bazo se mi zdi, da bi njen nastop včeraj točno to, kar ta volilna baza potencialna pričakuje. A veš, tam niti ni toliko pomembna konkretna neka vsebina, da so tam neke težke misli, ker je dovolj že, da je ona doktorica, ne, ima nek ugled s tem in zna pa nastopa, zna govoriti. Ne. Zdaj vsebina druga stvar, ampak tudi rekel, dač nespodobnega, tudi z Marto Kosta se dobro razumeli. Take bi se spostavil. Mislim, pravzaprav vse, kar je vsaj približen podoben normalnemu. No? Ker jaz, ko zagledam desnega populista, s kjerkoli stranke že, ko začne govoriti take stvari, kot smo jih prej omenjali, pa ko orgasnem, je pa verjetno to njihov namen. Ne? Zanimivo, jaz sem zjutraj spet sem pri Twitterju se sprehodil čez Twitter še v postli in ni bilo toliko malo ljudi, ki so tweetali, zakaj nimamo Marte Kos kot potencialno kandidatko za predsednico vlade. To je izjemno dobro vprašanje. Ne? Tako da včeraj je dobro delovala. Mogoče jo pa šparajo za predsednico države. Tudi to je ena od tez. Ja. Danes smo se v jutranjem podcastu LDGD pogovarjali o tem in je Pengovski postavil provokativno vprašanje, kdo ima v drugem krogu predsedniških volitev več možnosti, Ernest Petrič ali Marta Kos? Kaj ste pa odgovorili? Marta Kos se mi zdi, ne vem, če sem sploh odgovoril, ampak evo, zdaj sem rekel Marta Kos. A niste uvrstili Marjana Šarca? Ne, Marjana Šarca, skupaj z Mirom Cerarjem smo izločili v prvem krogu. Da ne boste sploh kandidirali? Ne, da ne boste prišla v drugi krog. Jaz mislim, da bo Šarec kandidiral, še posebej, če bo ta stranka izpadla iz parlamenta, kar bi se utegnilo zgoditi, to je ena kar tragična zgodba, res v resnici. Mislim, njim v bistvu res precej slabš kaže k sabo. No. Ne zato, ker so bili podatki so dosti podobni, ampak ključna razlika je, LMŠ nima
tradicionalne podpore. Ne. Tam so vsi, ki jih podpirajo, so prebežniki. Fluktuacija. Iz nekoč, ne vem, še nazaj LDS, pa pol SMC, pa pol še drugih strank in mislim drugih, predvsem SMC. Ne. In ko enkrat začutijo, da je konc, bodo te zbežali. To so isti volivci, ki so volili Cerarja, pa so se 2 leti zatem norčevali iz Cmerarja. Takemu volivcu ne moreš zaupati. Ne. Podobno tragična zgodba, ne? Zelo, ja. In s SMC-jem in z LMŠ-jem. Ja, isti volivci so jih podprli, to je dejstvo, oziroma jih še podpirajo. SAB na drugi strani pa je pa že zgradila neko bazo, ne? Pa ima pa ta efekt, ki vsi pričakujejo, da bo, čeprav moram priznati, da Alenka Bratušek me je malo razočarala do zdaj. No? A smo pa vsi pričakovali, da bo pa ona zdaj s svojim nastopom nekaj naredila, pa ni videti zaenkrat, ni preveč energična, kako ne rečem. Okay. Koliko pa je v tokratni volilni kampanji tega tako imenovanega političnega pravljičarstva, kot je v podcastu Umetnost možnega rekel Matija Stepišnik prejšnji teden? Torej, koliko je v tokratni volilni kampanji teh nerealnih obljub prek vseh mej, nekaj stvari, ki so totalno neuresničljive, to, kar v bistvu je več vreča brez dna, politična obljuba? Prvo pade na misel Hojsova obljuba o 14. plači, pa 15. pokojnini, pa božičenci sred poletja, ali kaj, ne vem, če zdaj ima zamešal te stvari. Mislim, je kar nekaj tega, ne vem, mogoče ti to bolj spremljaš. Ja, sej Hojs je tudi, mislim, da zaslovel tam z eno izjavo, ni važno, koliko se zadolžujemo, važno, da bodo ljudje v redu živeli, ne. Pustimo za namce, ne. Ja, mislim, veliko je tega, absolutno, ne, pa tudi ne vem, a se vsi zavedamo časa, v katerem živimo. Vsi, mislim, ljudje čutijo inflacijo, te stvari se bojo začele spreminjati, peša nam malo gospodarska rast že in obeti niso lih najboljši. Zelo realno postaja, zelo realno se nam bliža konec tega poceni denarja, zaradi katerega smo se lahko v preteklih letih zelo ugodno zadolževali in financirali bodisi medkoronske dodatke ali pa kaj drugega, ali pa velikih infrastrukturnih projektov. Vse te stvari bojo tako vse izgleda v prihodnosti postale malo večji izziv. Zdaj, iz tega vidika je mogoče čas zelo podoben tistemu predvolilnemu času, mislim, da leta 2008, ko je zmagala na koncu Pahorjeva SD. Volitve so bile v času, ko se je začelo na globalni ravni v gospodarstvu, so začele iti stvari hudo narobe. Mislim, da tudi zdaj so znaki, da grejo stvari hudo narobe. Takrat smo poslušali izjave, nepremičninska kriza v Ameriki se nas absolutno ne tiče, nas se kriza ne bo dotaknila in tako naprej. Mislim, da od takrat smo se naučili, da karkoli se zgodi v velikih ekonomijah po svetu, se bo slej ko prej pokazalo tudi pri nas. In tudi tokrat mislim, da ne bo nič drugače. Se že čuti zelo veliko stvari, ne? Tudi ukrajinsko-ruski konflikt oziroma vojna, cene energentov. Zelo veliko izzivi se ukvarjajo podjetja, ne? In z vsemi temi izzivi se bo mogel ukvarjati tudi bodoči finančni minister, absolutno. Tukaj vidimo velike odpustkov na strani davkov, recimo pri elektriki in tako naprej, kar je sicer fajn, ampak vsekakor bo treba to plačati, ne? In če bo denar dražji, kar kaže, da bo vse to precej težje plačati. Koliko pa se ti zdi, da bo ta obet stagflacije, to, kar se že dogaja na področju energetike, koliko tega volivci že občutijo kot tudi del svojega odločanja na volitvah? Imajo to že vkalkulirano v razmišljanju, za koga bodo glasovali? Ugibale se je namreč, ne, da bo recimo vojna v Ukrajini, da bo ta konflikt lahko močno prispeval k temu, koga bojo volili v Sloveniji. Zdaj se mi zdi, da se je to malo odmaknilo, da v bistvu se ne pogovarjamo več toliko, koga vidijo kot potencialnega voditelja Slovenije v razmerah vojne, ne, kar par tednov nazaj smo veliko o tem ugibali. Kaj pa glede inflacije, prihajajoče morebitne gospodarske krize?
Mislim, kaj ljudje pričakujejo, to jaz težko rečem, ampak definitivno pa ljudje čutijo inflacijo. Mislim, inflacija je taka, da se jo občuti. To ni več 2% inflacija. Statistiki nam merijo nekako sfrizirane podatke zadnje, okrog 5% inflacija. Dejanska inflacija je verjetno precej večja, to verjetno opazijo vsi, ki grejo ali na kavo, ali na pivo, ali na kosilo v mesto, kakorkoli. Zdaj vprašanje je, kaj bo sledili naprej. A bojo sledili neki malo bolj znatni dvigi plač, kar pomeni, da se nam bo to vrtelo vse naprej. Višje plače, višje stroški za podjetja, spet cene gor. Do kje in kam to gre, ne vem. O tem razmišlja zelo veliko ekonomistov po svetu. Kaj pa običajen volivec? Koliko ima tega vkalkuliranega v razmišljanje, ko gleda soočenja, kjer je pomembno vse, kar rečejo, kot praviš? Mislim, v vseh teh velikih temah se verjetno pogovarja spet bolj en ozek krog ljudi, ki se približno razumejo vse te pojave, ki jih je zdaj naštel Jurij. To, kar čuti volivec, je to, kar si tudi omenil ravno kar, koliko dražja je neka stvar danes, kot je bila pred kratkim. Vprašanje je zdaj, koliko to povezujejo z tem, kaj lahko politiki naredijo. Namreč kar nekaj let velja v Sloveniji pravilo, da ko so volitve, prevlada to večinsko mnenje, pa kaj bojo pa naredili, se so vsi isti, se ne bo nič naredil, se samo obljubljajo in tako naprej. Ko pa pride do krize, še posebej kakšne osebne zagate, je pa država vsega kriva. To je tak velik paradoks. Dajmo se zdaj odločiti, ali je država kriva ali ni kriva, je odgovorna, ali lahko kaj prispeva ali ne, ali bomo zdaj volili tako, da mogoče se to ne bi več dogajalo. Ampak se mi zdi, da tlele je ta točka nepovrata že davno za nami. Zdaj, jaz mislim, da imamo pravka tudi z volivci, ki še ne vejo čisto točen, kdaj so volitve. Absolutno, to je kolegica mi rekla prejšnji teden. Ukrajinska vojna. So pa, včeraj so prvih 40 minut govorili soočanju točno o tej vojni. Saj voditelj se je zelo trudil, da bi njegovi gosti priznali zasluge našemu predsedniku vlade za njegovo ekskurzijo. Imeli so volitve na Madžarskem prejšnji konec tedna in v Srbiji, ki so se razpletle, kot so se. Oba avtokrata sta v bistvu ostala na oblasti in zelo močno. Kaj nas te volitve ta vikend lahko nauči mogoče o situaciji v Sloveniji? Mislim, da situacije niso neposredno primerljive, predvsem zato, ker tam sta bila izvoljena dva avtokrata. Mislim, bila sta izvoljena, to se sliši malo kot nek oksimoron, sta bila izvoljena dva avtokrata. Je pa res, da eden je priredil s pomočjo ustavne večine volilni sistem, ki je pač pisan njemu na kožo. Tako. Drugi počne, kar počne z mediji, kar se dogaja v populaciji z manipulacijami takimi in drugačnimi, ampak na koncu dneva pa vseeno dobita tako podporo. Jaz mislim, da sta problema vseeno malo različna. V Srbiji smo imeli v preteklosti upravka z velikim eksodusom višjega srednjega sloja, intelektualcev in tako naprej, ki jih zdaj pač enostavno tam ni in iz tujine ne morejo vplivati na to, kako volijo njihovi rojaki, ki so tam ostali. Mislim, da je tam ta zgodba kar dosti zapečatena zaenkrat. Na Madžarskem je pa druga stvar. Tam se je pa zgodilo, ne bom se zdaj spomnil, kateri medij je bil pa tuj, to nekaj šteje, kaj ne, ki je razložil situacijo tako, da pač Orban je v bistvu zelo dobro poskrbel za populacijo izven Budimpešte, ki je tista, ki njega voli. Življenje tam je dejansko boljše, kot je bilo, in da je mogoče ta opozicija, ki je tokrat nastopila proti njemu, te ljudi spomnila na čase po razpadu vzhodnega bloka, v tistih zgodnjih 90-ih, ki je na Madžarskem bila res kar katastrofa. Ki je prišel ta zahodni liberalizem tako zelo naenkrat, zelo brutalno, so se zapirali tovarne, ljudje so ostali brez posla, niso imeli kaj in tako naprej. In ta reminiscenca je bila tista mogoče, ki jih je spomnila na to, da pa zakaj bi pa zdaj tvegali za eno opozicijo, če jih spominja na to, če pravzaprav, veš, na koncu dneva eno so obtožbe Bruslja, pa pomanjkanje mogoče kakšnih pravic, drugo je pa kaj in koliko krat daš na žlico in v svoj žolec. Pa še ena stvar za opozoriti, na Madžarskem so istočasno imeli referendum,
ki pa ni šel skozi. Tako da, so množično oddajali ljudje glasovnice, ki niso bile veljavne. Tako, kar pomeni, da so ljudje, da to ni neka neuka masa, ki bi bila tam vodena strani nekega strašnega avtokrata. Vse je Orban v redu, živimo v redu, ampak tega pa ne. Tle so mu pa res pristigli peroti. Sta pa te situacije popolnoma drugačne kot Slovenija. Slovenija ima, kot prvo, proporcionalni sistem, ker volimo stranke, ne pa predsednik, recimo tako kot v Srbiji, ali pa ta kombiniran večinski proporcionalni, kot ga ima na Madžarskem. Kot drugo, pri nas ta opcija, ki danes na oblasti ni dobila na zadnjih volitev večine. Na zadnjih volitvah so dobili večino SDS, NSI, pa dve stranki, ki jih danes ni več. Tega ne smemo pozabiti. In ta vlada nima daleč od tega take podpore, kot jo izkazujejo Orban ali pa Vučić. Se pa medijska situacija v Sloveniji premika v smer Madžarske? No, mislim, to je tle popolnoma jasno, da so takoj prevzeli Planet TV, ki je v bistvu državna televizija. Zdaj še na zelo brutalen način rekel RTV, kjer pa je treba opozoriti, da so to naredili na podlagi zakona Grimsovega iz leta 2005, ki ga v vsem tem času nihče ni spremenil. Tako da dajmo se malo vprašati še v teh stvareh. Je pa tako, z desne strani prihajajo stvari, mislim, žali Bog, moram pač tako reči, ki so bistveno manj kakovostne in gledljive, kot so tiste, ki jih ustvarjajo ljudje, ki so bolj naklonjeni levi sredini. Predvsem ima krajšo klop, po športno rečeno. Eni in isti ljudje se vrtijo povsod in gledanost je tako začela padati. Tako da mislim, da ne Planet, ne RTV s svojimi soočenji, ne skupine ne dosežeta enega Pop TV-a ali pa kakšnega dobrega spletnega soočanja v prostoru, kjer smo ravno kar. Lahko še enkrat to poveš? Nahajamo se v studiu N1, kjer se tam za odrom dogajajo soočenja, ki krožijo potem na spletu v klipih, ki jih imajo zelo rad. In jih vsi radi gledamo, ker so manj dinamična in manj senzacionalistična kot kje druge. Tako, skratka, ampak v Sloveniji jaz mislim, da imaš še vedno kar dost ponudbe, ki ni samo ta kako bi rekel, ki gre v eno špuro, tako kot slišimo iz Madžarske. Mislim, še vedno imaš kar dost medijskih hiš, za katere lahko rečeš, da delajo razmeroma normalno. In tudi ti pohvalil N1. Tudi jaz bi v tej priložnosti še enkrat pohvalil N1 in tiste njihove klipe na Twitterju. Odlično. Podcasti. Podcast ima volilni, to po mojem super. Ko smo že pri teh klipih, iz prvega tega soočenja v času volilne kampanje, ko sta bila Breznik pa Klakočar Zupančič, malo bi rada o tem, da je pomembno soočenja tudi gledati, ne samo poslušati, oziroma da je v bistvu ta element videnega, neverbalne govorice, kot bi rekli nekateri, zelo pomemben. Je recimo bil dober ta klip, ki, ko smo Brezniku pokazali, mislim obema sogovornikoma, kako je izgledalo, ko so iz Trga Republike nosili protestnike, ki so mirno na razdalji brali ustavo in so prišli ti robokopi in jih pač odnašali v času epidemije. In je bila zelo zanimiva pač ti pogledi v studiu in to je tudi v enem klipu. Prosti, lih tega nisem videl. Si ga pa večkrat zavrtel. In je v bistvu zelo povedna ta tišina, ki je bila. Ker ko je voditelj vprašal, ko je Miha Orešnik vprašal, ali niso to prizori, ki spominjajo na avtokratske režime, nekaj podobnega smo v zadnjih tednih tudi v Rusiji gledali, je v bistvu sledila tišina. Gospod Breznik je bil to vprašan, je bil tiho in je potem nekako odgovorila več. Ko Breznik umolkne. On je zdaj v bistvu prevzel žezlo Liljane Kozlovič, ona je obmolknila v studiu City, ti si bila tudi kar pomenljiva tišina. Zelo podobna, ja. Se strinjam, imamo več takih primerov, tudi Golobov dotik. Ravno sem hotela do tega priti. Tak nov, veš, kako v gimnastiki poimenujejo neki element, Kolmanov padec, naprimer, ali pa kaj peganje en element v gimnastiki. Golobov dotik, ti si je bilo zdančno tako, ampak tako nežno naredil, prosti, tako nežno, tako to ni natrpljanje ali pa ne. Ampak pri nas se je do teh obeh dotikov v studiu Hojsa in na drugi strani Tonina. Golobov dotik, to je zdaj novi element v kampanji. Ste opazili tudi, kako je Tanja Fajon na tem istem soočanju bila skoraj izrinjena iz mize?
No, ja, to se mi Borine na narobe. Ja. Ja. Zelo nespodobno od fantov. Ampak si je izborila prostor nazaj. Tako je. No, hotela sem to reči, ja, da je včasih res pomembno tudi gledati, ker so neke take zanimive ingrimase in neverbalna govorica, ki marsikaj pove. Zato je ta podcast video, ne? Absolutno. Ne se, da ne bo omote. Moja največja težava v tem trenutku pa že ves čas je to, da se ne obrnem na kamero. Ker so mi rekli, da se na podcastu ne obračam na kamero, ker sem pa z televizije in sem vajena pogledati na kamero. Tako da ja, zato je tudi video podcast. Civilna družba. Kaj se dogaja v tej kampanji s civilno družbo oziroma slišimo ta prepucavanja, kdo vse zdaj ne bi smel sodelovati v volilni kampanji, kdo vse, da se je vključil v volilno kampanjo, pa se ne bi smel, katere nevladne organizacije lahko kaj rečejo, katere ne. Kako pomembno bo civilna družba tukaj vlogo odigrala? Zdaj, če govorimo o tem delu civilne družbe, ki jo predstavlja predvsem Inštitut 8. marec in njim sorodni, na drugi strani imamo pa še Glas ljudstva, mislim na drugi strani. Na istem bregu. Še Glas ljudstva se mi zdi, da sodeč po tem, kar smo prej omenili, kar so dosegli na referendumu, da bo to pomembno vplivalo na potek volitev oziroma na rezultat. Jaz mislim, da oni zelo uspešno nagovarjajo mlado generacijo, jo aktivirajo in kažejo, da se da. Sploh z referendumom so pokazali, da se da. Moram pa povedati, da tudi ta najmlajša generacija 18-24 je bistveno bolj aktivna, kot je bila predhodna. Tudi to je eno razlogov, zakaj so bile volilne udeležbe pri nas vedno nižje, ker je počasi zauzela en del volilnega telesa ta tako imenovana milenijska generacija, milenijci, ki so bistveno manjši udeleženci in na volitvah, in pri cepljenju, in pri sodelovanju, tako naprej, dosti bolj individualistična generacija. In te se zdaj se vračajo med mladimi volivci in oni z njimi zelo, zelo učinkovito komunicirajo. In jaz mislim, da prehajamo v čase, ko bodo ti mladi postali pomembni, ne zato, ker so demografsko pomembni, ker niso, ker jih je manj, ampak zato, ker bodo vplivali na svoje starše in na svoje stare starše. Ne smemo pozabiti, farmacija tle dela za nas, v narekovaju, ki smo vedno starejši. Ti volivci kar še vedno so, in se zavedajo tega, da zakaj bo on zdaj tle glasoval za nekaj, kar je njemu všeč, če bo pa v bistvu njegov vnuk tisti, ki bo imel posledice zaradi tega. Ne? Da starejši vprašajo v bistvu mlado generacijo. Tako. Kako? Starejši, mlajši pa tudi tisti, ki so se aktivirali, pa nagovarjajo, po mojem mnenju, svoje starše in stare starše, zdaj pa voliti tako grejo, starejši, ki so bolj grejo voliti, ampak da mi ne bi slučajno to, da je to. Sej, kako pomembna je pa znotraj neke družine ta meddružinska dinamika pri glasovanju? A se zgodi, da v tem mikrookolju, v tem mehurčkih družinskih, v bistvu lahko nekdo, ki je bolj prepričljiv ali pa bolj dominanten znotraj družine, prepriča celo družino, da zamenja stranko? Ja, mislim, to je znano. To so bile cele študije delane na to temo na Zahodu, kjer je zelo dolga tradicija parlamentarne demokracije, je to, za koga ti glasuješ, stvar družinske tradicije. Ne? Do nekdaj bila. Zdaj ni več to zelo tako izrazito, kot je bilo včasih. Pri nas pa po mojem to tako kot en Twitter mehurček, mislim, tisti, ki je najglasnejši. Ampak spet me rekel, spet so pa tle razlike med desnim in levim polom. Desni je tradicionalno bolj konzervativen, avtoritaren, tako naprej, bolj zvest tudi, in tam bo šlo bolj pater familia zdol, ko bo oče rekel. Na levi sredini bo pa preobratno, da bodo pa v mladih je prihodnost, pa so malo bolj odprti za še malo bolj demokratične pobude. Je pa po mojem proces lih nasprotno. Juri, kaj opažaš ti? Prej si omenil svoje prijatelje. Ne, jaz se spominjam svoje družine, zato se začenjam smejati. Kar povej. Ne, naša družina, ne vem, moja dva starša sta bila zelo odprta do vsega, ne vem, kako bi rekel, precej liberalna človeka. Sta bila pa povsem na nasprotnih političnih polih in sta se znala o tem zelo močno kregati. Zelo močno kregati. Pri nedeljskih kosilih? Pri nedeljskih kosilih ali pa predvsem pri vožnjah v avtomobilu. Tam sta se znala zelo veliko kregati. Zdaj pa probam razmišljati, kako je to vplivalo na mene in mojega brata. Čakaj, kaj to pomeni? Nekdo je volil SDS, drugi pa LDS? Mislim, pustimo zdaj detajle, ampak en je bil zelo na eni strani, drug pa na drugi strani. In potem sva bila tukaj jaz pa moj brat. In zdaj, kaj pa vem, verjetno je bilo odvisen, kaj pa vem, sva se odločala tako, po mojem, da ne, ker ne vem,
Mi da smo oba rada brala, hodila sva v šole, kaj pa vem, bila sva v takih družbah, ki smo se pogovarjali o politiki, tako da ne vem, če je to na naju vplivalo. No. Ampak ja, zabavno je bilo, kako naša družina je bila zelo razdeljena na tem področju. No. Ne vem, kako je pri drugih. Če smo se mogoče malo zdaj pohecali... Glede imaš pri drugih, imaš družine, ki skupaj kandidirajo, veš, sem šel zadnjič, sam ljubljansko občino sem pogledal. Za isto stranko? Ja, 3 primeri so seveda, ja, ista stranka, pa imaš brat, sestra so tudi primeri, to so tudi zanimivi, ampak to je bilo samo v ljubljanski občini, sem jih naštel 6 ali 7. Imaš pa še en primer, to je čisti off the record, off topic, imaš pa primer, ki so pa v istem bloku, se pravi na isti hišni številki, kandidat SDS-a pa nekdo, ki je kontra, zdaj sem vprašanje, koliko nadstropje je med njima, pa kako se gledate na hodniku. Zanimivo. No, ampak živita skupaj, vse to je vredno. Ja. Če končamo malo bolj resno, kaj pa vaju zdaj, torej na polovici volilne kampanje, kaj pa so tiste stvari, ki vaju skrbijo? Kot novinarja oziroma analitika, kot državljana. Kaj je tisto, kar bi gledalcem podcasta, poslušalcem podcasta položili na srce? Jaz bi položil na srce, volite iskreno. Brez taktiziranja. Jaz zelo veliko govorim doskrat o taktičnih volivcih oziroma taktičnem glasovanju. To je pač pojav, ki me zanima. Sem ga tudi pred par leti v eni taki zakasneli diplomski nalogi, zadnji pljusk bolonjske omake, sem ji rekel, zelo podrobno analiziral. Zadnji pljusk bolonjske omake. Ja, ti val sem mogoče vedeti, da se še lahko postaram pa to. Zadnji pljusk bolonjske omake. V glavnem... No, če pojasnimo najprej to, kaj je to taktično glasovanje. Taktično glasovanje je, ko se v finišu volilne kampanje, če sta 2 pretendenta, v bistvu glasovi... Več vrst. Okay. Več vrst je, imaš na vrhu gor, da se pač... Gre za osnovi za neiskreno glasovanje. Skratka, ti ne voliš svoje prve izbere, ki bi jo iskreno volil, ampak nekoga drugega, ker kalkuliraš, kaj se bo zgodilo, bori si s tvojim glasom, bori si s končnim rezultatom. Pač želiš vplivati na rezultat. In jaz več čas poudarjam, to je popolnoma legitimna odločitev in nič manj kot kakršnokoli drugo glasovanje. Ne? Zgodi se, ko sta 2 blizu na vrhu. In to naj bi se zdaj nam obetalo, ne? Moment, ja, to, ko smo imeli 2,8 pa 2,11. Pa dogaja se na robu od spodaj. Tam je pa premislek, ali bo šel moj glas v nič, bom raje volil nekoga drugega, da moj glas ne bo šel v nič. No, tle jaz apeliram, sploh ker je letos takih strank res veliko, volite iskreno, zato ker ni res, da gre vaš glas v nič, če volite stranko, ki ne pride v parlament. Če ne volite, potem zagotovo ne bo prišla v parlament. Ste zgubili, to je lose-lose. Če pa jo boste volili, povečujete verjetnost, da bo prišla v parlament. Če pa slučajno ne bo, če ne bo dosti somišljenikov, pa ne bo šel cel glas vaš v nič, ampak da bo šlo kvečemu v pol. Zato ker bo pridobil tudi tisti z vašega pola, z vašega bližnjega političnega področja, ki bo prišel noter, pa ki bi celo mogoče bil vaša druga izbira taktična, samo da ne boste glasovali direkt za njo. Tako da to je moj najboljši nasvet, ki ga lahko dam. Volite iskreno, da ne bomo dobili spet parlamenta z preveč novimi obrazi, z preveč ljudmi, ki jih ne poznamo, ki nam potem čez par let povzročijo to, kar smo gledali zdaj zadnje 2 leti. Volite iskreno, kar je tudi sicer dober nasvet v življenju. Pa predvsem volite, seveda. Pa pejte sploh voliti, če ne boste imeli pravice se pritoževati naslednjih nekaj let. Ok, Juri, kaj bi ti položil na srce ali pa svoje opažanje? To, kar si rekla, veš, kaj nas mogoče skrbi, kar je mogoče skrb moja, je to, da mogoče lahko pridemo spet v neko situacijo, kjer bomo zaklenjeni z nekimi, ne vem, v neki situaciji, kjer noben ne bo mogel sestaviti ali kakorkoli. Vidimo pa okrog nas, da prihajajo mogoče časi, ki bojo zelo polni izzivov. Mogoče se bo treba malo ukvarjati z vprašanji, mislim, se že danes ukvarjamo z vprašanji energentov, ampak mogoče se bomo naslednjo zimo mogli z njimi še precej bolj intenzivno ukvarjati. Kot sem rekel prej, inflacija, stagflacija, skratka, prihaja eno obdobje, ki bo polno izzivov. Mogoče ni to najboljši čas za ne imeti sploh vlade. Zapad pozicijo. Ja. To sem te hotel zaključiti. V bistvu, česa me skrbi, ti si bil na svet, skrbi me pa točno tega, da bi pa prišlo do pad pozicije, da bi se kaj tazga zgodilo 2018, ampak jaz mislim, da se ne bo. Je pa to skrb, ja, to pa je. Dobro, jaz sem potolažen, ker je starejši in modrejši kolega. Da ga tudi skrbi ista stvar. In bo en golobov dotik padel.
Okay, najlepša hvala obema gostoma za sodelovanje. Se še kdaj vidimo, upam. Hvala tebi. Hvala za vabilo. Ja, še enkrat lep pozdrav tudi Tanji, ki jo lepo pozdravljamo. Naš podcast, dragi gledalci, poslušalci, gledalke, poslušalke, najdete na naši spletni strani n1info.si in pri vseh večjih ponudnikih podcastov. In se vidimo spet prihodnji teden. Čau. Čau.